Kulturno društvo Svilena pot smo ustanovile tri izolanke leta 2010. Ugotovile smo, da v Izoli živi vrsta ljudi iz drugih držav, iz drugih narodnosti, iz drugih kultur, ki nekako nimajo skupne točke, razen seveda Izole. In smo si nekako zamislile, da bi to društvo nekako povezovalo te ljudi v njihovi drugačnosti, ampak bi jim dal nekako tudi možnost, da se izrazijo, da se izražajo na svoj način, da pokažejo svojo ustvarjalnost in da jo tukaj tudi prikažemo. Naš namen je, da bi pač omogočili vsem tem ljudem, ki so prišli iz vseh koncev, ne samo Slovenije, ampak tudi iz vseh koncev sveta, da bi pač tukaj nekako pokazali neko novo kvaliteto in da bi pač nekako ljudem tudi v Izoli omogočili, da se med sabo nekako povezujejo in istočasno obdržijo svojo individualnost. Drugače pa se trudimo, da bi tudi tukaj nekako združevali ljudi pri ročnih delih, pri kakšnih filmskih večerjih, pri kakšnih koncertih in tako naprej. Izola kot turistično mesto potrebuje nek tako delovanje, tako da v bistvu s temi našimi sejmi popestrimo tudi življenje v starem mestnem jedru, ne samo na obali. In seveda sodelujemo pri drugih prireditvah, ki so pač turistično pomembne, ne samo za turiste, ampak tudi na konc koncev za prebivalce Izole, ki potrebujejo tudi v bistvu neke vrste eno kulturno delovanje. Vsako leto priredimo tudi nek dogodek, ki prikaže to medkulturnost, to se pravi Interizola, letos jo bomo imeli v septembru, kjer bomo pokazali različne kulture in v nekem kulturnem programu, istočasno bomo pa seveda ponudili tudi obiskovalcem tudi kakšne kulinarične užitke.